Kdo je Alex Volasko? Tudi sam ne vem čist dober, se odkrivam sproti, ampak jaz mislim, da je to en tak zelo hiperaktiven mlad umetnik, ki ima polno norih idej, se ne obremenjuje svetom okoli sebe in dela to, kar mu paše. Pesem in poljub je v bistvu skladba, ki sem jo napisal takoj po zmagi na, mislim zmagi, debitantski zmagi na MMS-u 2013. Ko smo imeli neke ideje, pa ko sem dobil tudi za nagrado studio in takrat smo v bistvu to pesem tudi posneli. Poje pa v bistvu o tej romantični ljubezni in o tem, da tudi če v bistvu samega teksta ne vem, če smem kaj povedati veliko, v bistvu pove, da ne glede na okoliščine, v bistvu važno je to, kaj nosimo mi vse in da imamo radi drugega, tudi če so stvari okoli čist brezvezne. Ja, v bistvu gre pa za pop country skladbo, kar je zelo zanimivo, ker jaz načeloma country mi je všeč, ampak gre za prvo mojo to vrstno skladbo, ki je mečkam bolj v tem žanru. Po moje bo ful hudo. Glede na to, kakšen band igra, na pop rock popevki, mislim, po moje bo to. Pojzi do prvence, načrtujem drugega, ne? Za letos, zdaj že lahko rečem letos, kaj 2016, pomladi, zdaj bom mečkam pospešil, načrtujem že drugi album. Posnel sem, mislim, da, ja, dva spota in nastopal, sinhroniziram tudi risanke, ki je zdaj precej aktivno. V glavnem bom rekel, no, da živim in diham za glas in za glasbo. Res je, letos sem tudi na EMI kot avtor in kot producent. V bistvu jaz tako pravim. Glasba, ki jo pišem, če bi dejansko izdal vsak komad, ki ga napišem, bi ga lahko izdal enkrat na teden. Ful rad pišem za druge, predvsem zato, ker mi je izziv se postavil na njegovo kožo in naredil nekaj ful dobrega, da njemu paše. Je pa res, da sem do sebe, moraš biti malo kritičen, no, in bom rekel, da v poprečju en komad na 10 napisanih mi je dejansko všeč. No. Tako da tvoj pol tudi ostane. Sem se prijavljal na teden čove, predvsem zaradi tega, ker so mi dostkrat frendi rekli, pa dej pejt, pa to je najboljši način, da se čim prej pokažeš v najboljši luči. Sem rekel, dobro se, imate prav, ne, zdaj v bistvu cela Slovenija gleda, da te reality je in why not, ne. Zdaj pa ne, če imaš neko zgodbo za sabo, če si sam umetnik, zdaj pa ne, ampak zgodba je predvsem drugačna, ne. Če si sam umetnik, te hiter predalčkajo, hiter si odvečni balast. Tako da, ne glede na to, jaz ustvarjam svoje, delam plate, delam za druge, projektov je ogromno in daj, imam mečkem prtlage, ampak mislim, da tega ruzeka ne nosim sabo preveč. Če smem biti malo provokativen, najprej so me iz vaše redakcije klicali, ti pa, to si se na poprok prijavil, a ne bi ti šel raj na popevko? Obično, ampak na popevki sem bil že lani s svojim komadom in sem rekel, ne, letos hočem poprok.